Denisu sledi Tanja Španić, mlada raziskovalka na Veterinarski fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer pripravlja doktorat z področja neuroznanosti. Pri 26 letih je pot prekrižala bolezen, diagnoza rak dojke. Danes je tu, da nam pove kaj več o spopadanju z boleznjo. Tanja? Pozdravljeni. Danes sem tu, da vam povem nekaj o eni izmed mojih osebnih izkušenj. Pa ne o tem, kako je bilo biti plesavka sodobnega plesa, niti ne o tem, kako je bilo na študiju veterine, pa tudi ne o tem, kako je zdaj na podiplomskem študiju biomedicine. Danes sem tu, da vam povem nekaj o veri, ki mi je prekrižala življenjsko pot pred skoraj 4 leti in pol. Takrat sem prejela diagnozo karcinom dojke. Po domače je to rak. Ni prišlo kot strela z jasnega, saj so mi dogodki že v mesecu pred tem in tudi neki notranji čut govorili, da z mano nekaj ni v redu. Ko sem prejela diagnozo, so se stvari začele odvijati zelo hitro. Sledili so diagnostični pregledi, ocenitev stopnje napredovalosti bolezni in že je bilo tu zdravljenje. Tako sem čez noč iz mlade zdrave ženske postala bolnik. In to ne kakršen koli bolnik, ampak bolnica z rakom dojke. Kaj kmalu sem se z diagnozo sprijaznila in se nisem preveč ukvarjala z vprašanjem, zakaj jaz, kako se je to ravno meni zgodilo, zakaj se je meni to zgodilo. Pri tem sem upoštevala na svet mojega prvega prijatelja, ki mi ga je prinesel rak, to je bil Jaka. Odločila sem se, da je rak izbral napačno osebo, proti meni nima nobene možnosti. Sama sebe sem postavila pred dejstvo in sem si rekla, poglej, imaš samo 2 možnosti. Ali to sprejmem kot neki izziv in pozitivno gledam na stvar, ali pa se vdam in vse gledam negativno. Seveda sem izbrala 1. možnost. Naj vam povem, da ni bilo vedno lahko, bilo je pa absolutno vredno. Kaj vse sem počela v tem času in kaj vse se je dogajalo? Ja, ne vem, če se na kaj takega lahko v življenju pripraviš. Ampak skušala sem ohranjati bistro in pozitivno glavo. Pri tem so mi pomagali vsi, moji najbližji, moj mož, moja družina, prijatelji in kolegi. Pomagali so mi, da sem zdržala in da sem se s tem borila. Skušala sem bolezni pokazati zobe, pri tem mi je pomagalo tudi to, da sem svoj tumor personalizirala. Poimenovala sem ga hudiček in večkrat na dan sem mu povedala, da mu absolutno ne bo uspelo. Seveda mi tudi moj znanstveni duh ni dal miru in sem iz študija možganov hitro prešla na študij raka dojke. Preštudirala sem vse, od morfologije, genskih zapisov, izraženosti genov, vrst, podvrst, tumorskih markerjev, načinov, procesov zdravljenja, prognoze, vse. Tako je PubMed, ki je spletni brskalnik in baza podatkov z področja medicine, postal moja domača spletna stran. Tam sem preverjala tudi protokole in procese zdravljenja, ki so mi jih predpisovali zdravniki. Iz teh študij sem se odločila, kaj bi bilo zame najboljše in sem nekako pri tem ustrajala. Na eni točki mi je celo moj kirurg rekel, da sem bolj radikalna kot on in da naj ta del raje prepustim njemu. Potem, ko sem se čez 1 leto spet srečala in ko je videl, da še vedno ustrajam pri svojem, je rekel, ok, vas bom jaz operiral, raje kot da pristanete na mizi kakega veterinarja. Potem sva s tem tudi opravila. Poglobila sem se tudi v statistiko. In ko sem gledala te prognoze, sem si rekla, statistika je statistika. Ne bom vam zdaj razlagala o njej, koliko, kje, kdaj, koliko ljudi zboli. Naj vam povem samo to, da sem po takratnih podatkih imela to srečo, da sem bila v 1 promilu žensk, ki zbolijo pred 30 letom. Sama sem si rekla, ok, če že imam to srečo, da sem v 1 promilu, verjetno imam kar veliko možnosti, da se iz tega izmažem. Statistiko sem pogledala tudi malo z druge strani, in ugotovila, da je 1% vseh bolnikov z rakom dojke moških. Tako je, tudi moški lahko zbolijo za rakom dojke. In ker rak ne izbira med slavnimi, neslavnimi, revnimi, bogatimi, lepimi, malo manj lepimi, je pred leti za rakom dojke zbolel tudi znani ameriški rock glasbenik Peter Criss, eden izmed ustanoviteljev rockovske skupine The Kiss. Peter je zelo aktiven na področju osveščanja in svojo zgodbo deli s celim svetom.
Pa naj se vrnem nazaj malo na mojo zgodbo in vam povem, da je z mojo onkologinjo zelo kmalo ugotovila, kakšen tip pacienta sem. Da vse strokovno poznam in da sem se poglobila v ta del bolezni, zato me je tako tudi obravnavala. Vedno sva imela debate na zelo strokovni ravni in na enem izmed pregledov se obrnila k mojemu partnerju, ki me je vedno povsod spremljal in mu rekla, saj vem, da ne razumete ravno vsega, ampak vam bo Tanja že doma razložila. Ok, bom pa doma še malo razlagala. Čez čas sem opustila vse te študije in sledila samo novostim iz področja raka dojke in si vzela čas zase. Končno sem uredila mojo zbirko znamk, prebrala nekaj knjig, pobarvala kar nekaj steklenic, naredila nekaj nakita in zgradila svojo goro. Medtem pa sem ves čas poslušala dobro glasbo, ki mi je dajala veliko moči in energije. Tako sva s partnerjem med zdravljenjem izbrala tudi najino himno. To je bila pesem Invincible od znane britanske skupine Muse, ki je danes še vedno ena mojih najljubših. Več kot sem imela časa zase, bolj sem razmišljala, da mi moje telo in rak hočeta nekaj sporočiti. Tako sem se odločila za nekaj drastičnih sprememb. Prva je bila na udaru seveda prehrana, potem so se seveda sledile še druge, med njimi tudi nove zapovedi v mojem življenju. Odločila sem se, da bom večkrat jaz na prvem mestu in da bom počela stvari, v katere verjamem, katere imam rada in v katerih uživam. In da bom uživala življenje, kolikor se le da in cenila vsak nov dan. Ves čas sem imela veliko obiskov in zabave s prijatelji so se iz barov in žur placo preselile v najino stanovanje. Filmski večeri, kuhanje, posedanje ob dobri hrani, to so bili neprecenljivi trenutki. Na nek način sem takrat zelo uživala. Šele nekaj mesecev po končanem zdravljenju sem se priključila Europi Doni, Slovenskemu združenju za boj proti raku dojke. Pridružila sem se na njihovem letnem posvetu v Dolenjskih Toplicah in že prvi večer spoznala ogromno čudovitih žensk. Potem sem se vključila tudi v sekcijo mladih bolnic, katera danes sem jaz voditeljica in jo vodim. Prevzela sem jo že po enem letu, zaradi tega, ker je prejšnja voditeljica morala pač v Evropski upravni odbor. Tam sem spoznala ženske in šele tam ugotovila, s čim vse se srečujejo, s kakšnimi težavami in na kakšen način jih rešujejo. Sama očitno nisem taka oseba, da bi se s tem tako spopadala in sem to čisto svoj način rešvala, zato se nekaj, da moram njim pomagati in jim pri teh problemih in soočenju z boleznjo deliti svojo zgodbo in jim s tem pomagati. Ko se pogovarjaš žensko približno svoje starosti o določenem problemu oziroma o določeni terapiji, posegu, operaciji in ko iz prve roke izveš, kaj te čaka, je to veliko lažje, kot če se sam tam doma nekaj ukvarjaš v svoji glavi, kaj bo. Tako so vse punce iz sekcije mladih bolnic in tudi Europa Donna organizacija in kraj, kjer se dobro počutim in kjer dobro lahko deluje. Seveda imam prednost v tem, da sem sama šla čez to zgodbo in da sem tudi strokovno kar dost blizu tem področju. Kar nekaj časa sem se upirala stereotipom, ki sem jih slišala od mnogih zmagovalcev v tej bitki, ampak na koncu sem tudi sama podlegla in zdaj s ponosom priznavam, da me rak je spremenil. Dal mi je veliko več, kot mi je vzel. Dal mi je nove vrednote in dal mi je veliko novih prijateljev, ki mi sedaj polnijo življenje. Kar mi je vzel, mi je pač vzel, s tem se ne obremenjujem. To je šlo. Ko sem končala zdravljenje, sem se odločila, da življenje mora teči naprej in iz tiste točke mirovanja gremo dalje. Ob podpori mojega moža in ostale okolice sem se vrnila nazaj v službo in nadaljujem z doktoratom iz področja neuroznanosti. Uredila sva si svoj domek, vzela sva psa, ki je bil moja želja že iz rane mladosti in se na 15. obletnico najine zvezde lani poročila. Energijo za vse, kar počnem in za življenje nabiram, seveda na sprehodih z rekreacijo in popotovanjem po celem svetu. Skušam se držati svojega mota, ki mi ga je tudi dal rak. Ko se v življenju srečam z neko oviro, se z njo soočim in jo preskočim. Ne pa zaobidem. Hvala. Thank you.